V novih prostorih Levice v Brežicah so se predstavili štirje Posavci, ki so na listi Levice kandidirali že pred 4 oziroma 8 leti. Tako jaz kot Levica smo na političnem prizorišču 8 let, se pravi, da sem zraven od samih začetkov. In tako na začetku kot zdaj, ko smo že dobro utečen politični subjekt, verjamemo, da je družba potrebna celostne prenove. Kot pravi, to lahko dosežemo z določenimi političnimi odločitvami na področju davkov, ohranitvijo javnega zdravstva in šolstva ter narave. Priča smo čedalje večjim sušam, čedalje več požarom in zanikovalci podnebnih sprememb enostavno nimajo prav. Zato pri Levici delujemo v smer ohranjanja delovskih in naravnih standardov, ki žal trajno padajo. Okoljski problem mora biti prioriteta nove vlade, meni Aleš Suša, ki kandidira v Krškem in Kostanjevici na Krki. Druga zadeva je vojna v Ukrajini, ki je dala idejam skrajne desnice po Evropi spet nov zagon in spet se pogovarjamo o večjih izdatkih za orožje. Ta denar nujno potrebujemo za spopadanje z podnebnimi spremembami. Vojne konflikte, nesoglasja med sosedami v Evropi pa je treba reševati z diplomacijo in z dolgoročnim zavzemanjem za demilitarizacijo. Suša kot tretjo najpomembnejšo točko navaja skrb za socialno državo. V Sevnici bo na listi Levice kandidiral Sašo Jejčič z željo, da se, kot pravi, v Slovenijo vrne normalnost. Da se odpravi diktatura, da se odpravi totalitarizem in da se zopet uvede demokracija, pravna država, da se povrne Sloveniji ugled v svetu, ker jo sedanja vlada nas sramoti posod. Jejčič je, tako pravi, še posebej občutljiv na dogajanje v policiji. Namreč delal sem dolga leta v kriminalistični policiji in po upokojitvi tudi bil zunanji sodelavec Komisije za preprečevanje korupcije, tako da mi je to področje še bolj blizu in se bom posebej angažiral na tem področju. Aktivistka in prostovoljka Tina Kolar pa se bo zavzemala za dvig minimalne plače. V programu imamo napisano dvig minimalne plače na 815 evrov neto takoj, potem pa postopoma na 1000 evrov. Potem, kot sem imela na lokalnem nivoju, boj za transparentnost javnih inštitucij. No. Kar se tiče naših posavskih kandidatk in kandidatov, mislim, da so vrhunska ekipa. Danes so to tudi jasno pokazali. Zelo poglobljeno se ukvarjajo z stvarmi, zelo so vsebinski in jaz bom vesela, kdorkoli bo se prebil v parlament, mislim, da bo zelo, zelo relevantno zastopal program Levice in se zavzemal za prave stvari. Levica gre na parlamentarne volitve s 86 kandidati, ki jo bodo zastopali v vseh 88 volilnih enotah.